Stric Bilbo, povej nam tisto zgodbo, prosim. Katero zgodbo? Škrati! No, moji dragi hobiti, če boste čisto tiho, vam bom povedal, kako sem šel tja in spet nazaj. Zgodba se pričenja na lep in miren večer, mnogo let nazaj, ko so na moja vrata potrkali nepričakovani gosti. Bofur, Bifur, vam na uslugo. Filis, sluga pokoran. Dober večer, Bilbo. To je Thorin, hrastov ščit. Upam, da je večerja pripravljena. 13 škratov in en čarovnik se je nagnetla okoli moje mize. Pomlaskali so mi vso hrano. Izropani s hrambi navkljub me je druščina pritegnila in nevede so me zmamili v dogodivščino. Na vsem lepem sem postal njihov zmikavt in jahal z njimi v krat zmajev zaklad daljno deželo. Od razburjenja sem na pot krenil kar brez robca. Kmalu smo prispeli do vilinskega mesta v dvojnem Vingarju. Gospodar Elrond nam je s Thorinove karte prebral skrivne rune, vidne le v mesečini. Razkrile so nam skrivni vhod in ugotovili smo, kako priti mimo zmaja. Po počitku v vilinskem mestu nas je pot vodila čez zlovešče megleno gorovje. Nad nami se je razbesnela strašna nevihta, zato smo se zatekli v jamo, kjer pa nas je čakalo še nekaj hujšega. Zajeli so nas goblini. Po temačnih rovih so nas odvlekli globoko pod gorovje. Vse so nas presenetili, razen Gandalfa. Rovnik je zamahom roke ustvaril trdno temo. Spotaknil sem se in med kamenjem zatipal nekaj tujega za gorska tla. Bil je prstan. Še danes ne vem, zakaj sem ga pospravil v žep. Lodil sem dalje in prišel do temnega jezera, ker mi je pot prekrižal nečeden stvor. Ker nisem želel končati v njegovem želodcu, sem se zapletel v igro v gang. Odgovari nam to je, krasotec moj. Brez zob grize, brez ust zamrmra, mrzla je kot smrt. Kralj je mori in ruši gradove z visokih gora, grize njihove vrhove. No, odgovari! Voda! Kaj pa drugega? Voda! Potem pa nama še ti zastavil ganko. Razburjen sem bleknil prvo, kar mi je padlo na pamet. Kaj imam v žepu? Kaj? To ni fair. Roke, vrvico, pipec. Ne! Pes mu je gorel v velikih očeh in kot blazen se je zapodil proti meni. Med begom sem potisnil roko v žep in prstan mi je zdrsnil na prst. Postal sem neviden. Sledil sem obupanemu stvoru skozi labirint mračnih hodnikov in našel pot iz gore, pa tudi škrate. Ne smemo več čakati na tistega hobita. Pojdimo naprej. Strinjam se. Ne. Bilba moramo počakati. To ni pametno. Orki bodo takoj za nami. Ne moramo ga prepustiti usodi. Ne goblinom, ne Bilba. Bilba! Kaj? Gospod bogataj! Moj uspeh je naredil na škrate velik vtis. Začeli so me gledati s spoštovanjem in v njihovih očeh sem postal več kot navaden zmikavt. Pot smo nadaljevali proti kraju, ki nam je gnal strah v kosti. Mračni gozd. Preden smo zakorakali van, se je Gandalf ustavil. Prijatelji, tu vas bom moral zapustiti. Ampak pazite, poti ne smete zapustiti. Srečno. Pogoltnila nas je gosta tema mračnega gozda. Ničesar nismo videli, še rok pred obrazi ne. Minilo je precej časa, preden so se naše oči privadile na črnino, a kar smo zagledali, je bilo bolj strašno kot tema. Drevesa, iz katerih so žarele oči. Pajčevine debele kot vrvi. In grozljive sence. Grozno je bilo.
Po številnih preprekah smo se nekako le pretolkli skozi mračni gozd. Kako smo bili veseli sonca na obrazih in jezernega mesta na obzorju. Tam nas je velikodušno pogostil župan Jezerjanov. Do dobra smo se ukrepčali ter si povrnili moči, potem pa smo se odpravili proti samotni gori, v kateri je zmaj spal na škratjem zakladu. Prispeli smo do skrivnega vhoda, toda vrat na noben način nismo mogli odpreti. Dnevi so minevali in izgubljali smo upanje. Ko so na Durinov dan zadnji žarki zahajajočega sonca narisali okvir v steno gore, smo si vdahnili. Thorin je moral pohiteti, da je ožarjeno ključavnico pravočasno vstavil dedov ključ. Starodavna vrata so se odprla in škratje so poslali svojega zmikavta po zaklad. Globoko v gori je na neštetih zlatnikih ležal strašen zmaj. Na zmikavt, voham te in čutim, da si tu. Le naprej, postrezi si, saj vsega dovolim preveč. O, pošastni Smaug! Zaklad je zadnja stvar, ki nas je gnala preko gora in skozi brezna. Na krilih orlov in na valovih reke Tok smo prišli v tvoj brlog po... maščevanje. Maščevanja! Kralj Podgora je mrtev, ti pa so člani njegove rodbine, ki si drznejo pomisliti na maščevanje. Ubijam, ker me je volja. In nikak, ki bi se mi postavil v dan. Ti tatinsko niče v temi. Beštja je jezno odletela nad jezerno mesto in ga z ognjeno sapo spremenila v dim in paro. Naposled je padla pod črno puščico Barda Lokostrelca. Za zmajev konec smo izvedeli šele, ko so vilinci in jezerjani prišli ob vznožje samotne gore, po delež škratjega zaklada. Jaz sem Thranduil, daj nam del tvojega zaklada. Tebi! Rad bi ga dal nazaj zmaju kot tebi, vilinac. Kaj pa nam Jezerjanom? Jaz, Bard, sem ubil zmaja. Jaz sem kralj Podgoro, zlato je moje. Skazat, skazat! Skazat, skazat! Eskarot! Razprtije so bile v hipu pozabljene, ko so sever na volkovih in vargih prihrumeli grdini. Nela se je bitka petih armat. Streljaj! Sredi vojne vihrem je v šlem priletel težak kamen. Obležal sem kot mrtev. Kasneje sem izvedel, da so prijatelji še dolgo bili srdit boj z grdini. Po črni pušči je tekla kri v potokih. Na koncu je dobro le premagalo zlo, a zmaga je bila grenka. Bogom. Z Bogom, mali tat. Tako je umrl Thorin, kralj Podgoro. Škratje, vilini in ljudje so zakopali bojno sekiro in skupaj zakorakali v boljše čase. Z Gandalfom pa sem se končno odpravil domov. Sijajen dečko si, gospodič Bogataj, in zelo si mi pri srcu. A na vse zadnje si v tem širnem svetu samo prav majcen hobit.